je pa moje najljubše vrtno orodje, ki ga tudi največkrat uporabljam na svojem vrtu. Z nihajno motiko začnem delati že zgodaj spomladi, ko so gredice pripravljene za setev in saditev. Z široko nihajno motiko najprej prerahljam zemljo pred setvijo, zato da uničim morebitno sklite pleveli. In tako nadaljujem delo z nihajno motiko skozi celo vrtnarsko sezono. Poleti bolj uporabljam takšnole ozko motiko, ker z njo lažje klam zemljo in odstranjujem plevel med rastlinami, ki rastejo v vrsti. Na takšen način s to motiko je delo veliko lažje kot včasih, ko sem delala z navadno motiko in sem trpela jaz in moj križ. V lahki humusni zemlji je delo res lahko, v takšni zemlji malo slabši, kot imam jaz, pa je potrebno nekaj več gibov naprej in nazaj, da je se zemlja zrahla in je potem delo lažje. Ker je nihajna motika tako vsestransko uporabna in odlično orodje na vrtu, je tudi to zelo dobra ideja za darilo. Priporočam uporabo te motike vsem zagnanim vrtnarkam in vrtnarjem.